Spoštovani, lepo pozdravljeni v rubriki iz depoja Gornjesavskega muzeja Jesenice. Naš muzej je že pred nekaj leti začel zelo zanimiv projekt Jeseničenje od kot in kam, v sklopu katerega se spominjamo Jeseničenov, ki so se na Jesenicah rodili, učili v sred in se s svojimi dejanji in delom v njem tudi proslavili. V sklopu projekta se spominjamo tudi Jeseničenov, ki so na Jesenice prišli od drugod in pustili svoje sledi na Jesenicah. Danes vam bi radi predstavili zelo zanimivega Jeseničena, ponosnega Jeseničena, častnega občana občine Jesenice, dramskega in filmskega igralca Miha Baloha, ki ravno v mesecu maju praznuje svoj življenjski jubilej. Z Mihom Balohom naš muzej že vrsto let sodeluje pri pripravi različnih razstav. Miha Baloh pa je našemu muzeju podaril tudi obširno dokumentarno in pa predvsem fotografsko gradivo, za katerega naš muzej tudi skrbi. Dramski in filmski igralec Miha Baloh je rojen 21. maja 1928 na Jesenicah. Otroštvo je priživel pri babici Minki Ravnikar v Dravljah, nato pa se je vrnil k staršima na Jesenice. Šolanje na gimnaziji v Kranju je prekinila druga svetovna vojna, zato se je leta 1943 vrnil na Jesenice in se vpisal v vajniško šolo. Po vojni se je vpisal na gimnazijo za Bežigradom v Ljubljani, šolanje pa nadaljeval na Jeseniški gimnaziji. Leta 1948 se je kljub očetovem nasprotovanju vpisal na Akademijo za gledališče, režijo, film in televizijo v Ljubljani, kjer je leta 1952 diplomiral iz dramske igre v razredu Vide Juvan. Baloh je pisal gledališko zgodovino na Jesenicah, Dravljah, Mariboru, Trstu, Kostanjevici na Krki in v Ljubljani. Poleg začetkov na domačih jeseniških deskah je deloval v različnih slovenskih profesionalnih gledaliških ansamblih. Leta 1953 se je zaposlil v slovenskem stalnem gledališču v Trstu, kjer je ostal do leta 1960. Kot dramski igralec je deloval še v eksperimentalnem gledališču, gledališkem ateljeju, med letoma 1955-1967, na odru 57, v eksperimentalnih skupinah v Ljubljani in Slovenskem ljudskem gledališču v Celju. Leta 1977 se je zaposlil v Slovenskem narodnem gledališču Drama v Ljubljani, kjer je ostal vse do upokojitve leta 1989. Miha Baloh pa se je proslavil tudi v svetu filma. Po poklici svobodnega filmskega umetnika je zdržal kar 18 let. Gledalce in predvsem gledalke je privlačil s svojim igralskim talentom in donjuansko pojavnostjo. S filmsko kariero je začel 1956. leta po uprizoritvi predstave Milana Begoviča Brez tretjega v režiji Jožeta Babiča in v istoimenski TV drami Frana Žižka. Prvo filmsko vlogo je imel v filmu Svet na Kejžerju leta 1952 v režiji Franca Štiglica. Po letu 1966 pa se je uveljavil tudi pri tujih producentih in filmarjih. Prelomni trenutek Mihe Baloha je bila vloga Aleša v filmu Veselica režiserja Jožeta Babiča leta 1961. Baloh je zaslovel čez noč in s svojim delom postal največja zvezda jugoslovanskega filma. Za vlogo Aleša je leta 1961 dobil Zlato pulsko areno za najboljšo moško vlogo. Nato je igral v glavni moški vlogi v filmu Boštjana Hladnika Ples v dežju in v filmu Dvoje režiserja Aleksandra Petroviča. Tako je bila jugoslovanska filmska zvezda rojena. Kako velika filmska zvezda je bil Baloh v 60-ih letih 20. stoletja, govori podatek, da ga je Jadran Film v času snemanja filma Nevesinska puška leta 1963 v režiji Živorada Mitroviča Žike
zavaroval za 120 milijonov dinarjev. Ta vsota je ustrezala skoraj 200 gledališkim plačam. Baloh je v tem filmu posnel vse nevarne prizore sam. Baloh je med leti 1964 in 1966 igral tudi v štirih koprodukcijskih filmih Rialto filma iz Berlina in Jadran filma o Vinituju. V njih je igral z zelo slavnimi evropskimi igralci in igralkami, kot so Elke Sommer, Pierre Brice, Lex Baker ali pa Terence Hill in še mnogi drugi. Baloh si je v tujini priigral mednarodni ugled predvsem na račun 13 delov zgodovinskega junaka Omarja Paše leta 1971 v režiji Kristjana Žaka in televizijske zgodovinske drame v švicarskem narodnem junaku Polkovnik Jenač. Veliko medijskega prahu je dvignilo prav snemanje TV nadaljevanke Omar Paša, kjer so Baloha tuji novinarji obravnavali kot akcijskega junaka v slogu nekakšnega Errol Flynna. Nedvomno mu je srečanje z režiserjem Kristjanom Žakom, velikanom francoske kinematografije, veliko pomenilo. Med njima je sklilo tudi pravo prijateljstvo, skupaj pa sta posnela tudi še nekaj drugih TV serij.